Lahko noč, umiti zobki. Slovenska ljudska od grofa brez knofa. Živel je grof, ki je bil tako skop, da si na hlače namesto knofa dal kar majhno leseno palčko. In je zmeraj iskal hlapca ta grof, ker je bil tako skop, da nihče ni mogel dolgo zdržati pri njem. Blizu gradu pa je živel siromak, ki je imel 3 sinove. Bili so zelo revni. Vsega jim je zmanjkalo: kruha, denarja, moke, tako da je oče rekel: Veste kaj, pojdite k grofu in ga prosite za delo. Nekaj že prislužite, da nam bo lažje. In se je prvi sin odpravil in je šel. Pride v grad, prosi za službo. Dobro, Je rekel grof. lahko te vzamem, ampak pri meni je tako. Če boš jezen, ti ne plačam nič. Če bom jezen jaz, ja, potem te pa že plačam, bo pa dobro zate. In je pokazal polno mošnjo denarja. Potem je fanta poslal v gozd. S sabo mu je dal sekiro in torbo. Notri Je rekel: je vsega dovolj. Kruha, sira, vsega zadosti. In fant je šel in je ves dan pripravljal drva. Ko je sedel, da se malo okrepča, pa je zagledal, da je torba zaklenjena. Ničesar ni mogel dobiti iz nje. Lačen je bil, žejen, torba pa zaklenjena. Kako? Ga je zvečer vprašal grof. Si kaj jezen? Jezen, lačen, vse! Je rekel fant. In ga je grof nagnal, plačal pa nič. Potem je šel služit srednji sin. Pride k grofu, vse sta se zmenila. Kaj če bo jezen, kaj če ne bo. In je šel srednji krave past. Tudi on je dobil tisto torbo, ki je ni mogel odpreti. Sonce je pripekalo, žejen, lačen, torba pa zaklenjena. Si kaj jezen? Ga je zvečer vprašal grof. Če sem jezen, seveda sem, ko pes. Vi se norca delate iz mene. In ga je grof nagnal in spet nič plačal. Tretji sin pa je bil navihan. Šel je v grad, je rekel: Bi še jaz malo služil. In ga je grof poslal prašiče past. Fant gre, odžene prašiče, pa najde senco, sede in počiva. Gleda torbo, vidi, da je zaklenjena, jo pa kar razbije. Vsega si vzame, se dobro naje, pa sliši, da gredo mimo neki trgovci. Prašičke kupujejo. Dobro, dobro, Si misli. bi pa še jaz prašičke prodal. In ustavi trgovce in proda vse prašiče, kar jih je imel. Samo nekaj bi vas prosil. Pravi nazadnje. Če bi kakšnemu lahko vzel repek, kakšnemu pa ušesce. Potem je tiste repke in ušesa posadil v blato in šel nazaj na grad. Veste, Je rekel grofu. je bil tak veter, da je vse prašiče neslo v blato. In je bilo tako blato, da so vsi prašiči utonili. Le pojdite, greva gledat, se še zmeraj vidi kakšen repek in ušesce. Grof gre gledat, najde repek, potegne, pa še sam v blato pade. Kolne, zmerja, fant pa. Ste kaj hudi? Hud? Jajce te ne bom zdrobil. Dobro, Pravi fant. saj veste, kako sva se zmenila. In je počakal, da je grof še plačal in je šel vesel domov. Toliko je prinesel, da je bilo za vse zadosti. Jim ni več zmanjkalo denarja in ni šel grofu služit nobeden več. Lahko noč.
umiti zobki.